Hvala in Jezus. Na veko, majamen. Lep pozdrav vsem gledalcem, poslušalcem. Zopet nam je uspelo, da so se z očetom Vončino dobila, takole za skupno mizo. Oba sva imela precej pestre dni, oče Vončina še posebej. Včeraj govoril z doktorjem E. Michael Johnson, tako da vabljeni, da si pogledate tisti posnetek, zagotovo ste ga že delil na vaši Facebook strani, a ne? Ja, ja, sem delil na Facebooku, ja, pa tudi. Okay. Pač tam je najbolj se parjavt na YouTubeu, na Culture Wars, ki je dal, so naredili novo to stran YouTube, tako da tam je najboljš. Ok. Zdaj, prijem začneva, oče Vončina, jaz predlagam, da zmolva tole lepo posvetitev naši nebeški materi, Devici Mariji, potem pa greva kar direkt v debato. Se strinjate? Seveda. Ok. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Spomni se, o premila devica, da še nikdar ni bilo slišati, da bi bila ti koga zapustila, ki je pod tvoje varstvo pribežal, tebe pomoči prosil in se tvoji priprošnji priporočal. S tem zaupanjem hitim k tebi, o devic, devica in mati. K tebi pridem in pred teboj zdihajoč grešnik stojim. Nikar ne zavrzi, o mati, besede mojih besed, temveč milostno me poslušaj in usliši. Amen. Slava očetu in sinu in svetemu duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Amen. Oče Andrej Vončina, kje smo? Kjer vedno. Ostali smo brez zakramentov, ujeti smo v naših domovih. Kar sem hotel vas danes predvsem vprašati, je to, a je to konc časov? Ker jaz se sprašujem dvoje. A zdaj zakramenti v resnici že 2000 let, odkar nam jih je Kristus zapustil, kot odčlovečeni Bog, nič ne pomenijo? Ali jih pa mi celo na pobudo naših škofov pa duhovnikov zametujemo zaradi tega, ker je pač naša družba, naš svet zaradi neke sila nerodne in zelo, zelo tragične situacije v težkih časih? Kje smo zdaj? Najprej bi rekel tako, konec. V bistvu evangelij nikdar ne govori o koncu, govori o cilju bolj kot o koncu. Vemo, da v latinščini finis ima dva pomena, zdaj odvisno, kako vzamemo, ne? Ali je to konec, ali je to cilj, ne? Tako da imamo dva taka pomena. In glavno je, da mi imamo cilj, zdaj, kdaj je konec času, tega mi ne vemo, ne? To je okay. Tudi naš gospod nas je opozoril, da kadar bojo krčali, tam je odrešenik, se pravi, ob drugem prihodu in tako dalje, ne? Da se ne oziramo na take klice, ne? Ampak smo bili vedno spodbujeni zlasti k spreobrnenju. In zlasti je pomembno to, no? In to je tudi konc koncu lepo opozoril, sem rekel tudi v pridgi za svetega Jožefa, ne vem, če si že kaj videl. Ja, ja. Tudi so brati Strunjana, ne, župnik je lepo rekel, ne, da smo v tem kairosu, torej v tem milostnem času, ki je bolj pomemben, ne, je ključni v celotnem svetem pismu, zlasti pa v evangeliju, ne, se pravi, ta je božji čas, ne, da nima veze, sveda jo ima, ne, z našim človeškim časom, ampak vseeno, božji čas ima svoje zakonitosti, ne, ne moramo mi zdaj z našimi omejenimi sposobnostmi dognati, no, tako bom rekel tega, no. Ok, ampak mogoče sem bil mečken provokativen, hotel sem pa predvsem eno svoje opažanje dati, a ne, da se mi zdi, da kar naenkrat
cel katoliški svet sprejema, v bistvu ga pa pri tem podpira vse, kar je poganskega pa brezbožnega, neko mišljenje, da zakramenti kar naenkrat niso več pomembni v tej fizični obliki. Ne? Da sej lahko gledaš doma sveto mašo, ne? Sej lahko opraviš duhovno obhajilo, sej lahko opraviš popolno iskreno kesanje doma, sej, a ne? In se mi zdi, da je to en tak zelo spolzek teren, da pridemo hiter do razmišljanja o tem, sploh, ker se mi zdi, da je katoliška vera, predvsem pri nas v zahodnem svetu, zaradi vpliva modernizma, že tako na enih takih trhlih temeljih, pa ne govorim o teh pravih temeljih, ki jih je sam Kristus postavil, ampak v teh človeških temeljih, potem pa še to, mislim, pa ne pravim zdaj, da nujno so škofi neki narobe naredili, ampak a so naredili prav, kar so naredili? A verjetno skozi človeške oči je to prav, ampak kaj pa skozi neko transcendenčno paradigmo? Zdaj mi moramo, katera stvar je zdaj tukaj, kateri temelji so tle trhli, ne? To si, se si že sam nekako odgovoril na to stvar, ne? Ampak a niso morda tisti napačni temelji trhli in se lahko pravzaprav veselimo tega, da so trhli ti napačni temelji, da bi se končno stvar postavila na prave temelje in vemo, da doskrat tudi, kadar starši morda morate narediti neko, nekaj dobrega za svoje otroke, pa da, da mora biti tudi boleče, no, po eni strani. Tako da tudi morda to, kar zdaj Bog nam dopušča, ne, mora tudi biti po eni strani boleče, ne, ampak dobro, ne, zdaj moramo pa tudi pogledati malo po drugi strani. Zelo zanimivo je sobrat Dave Nix, ne, je napravil razmišljanje. Tudi zelo katero? Zanimiv. O tem, kako, kako zdaj... Piše. Ja, ja, seveda. Hvala Bogu. Čeprav na tem svojem blogu zdaj je imel pred zadnje razmišljanje, se pravi, kako preživeti nedelje v času, ko so pač odpovedane nedeljske oziroma nenedeljske te pač javne maše, čeprav ne moramo reči, da so javne, ne, odpovedane, ker maša je vedno tudi javna, ne, če tudi jo jaz darujem privatno, ne, kot temu rečemo, oziroma zasebno, ne, ker maša je vedno javna daritev Božjega ljudstva, ne? Ker duhovnik je vedno predstavnik svojega ljudstva, ne? In tako in v imenu tega ljudstva daruje, ne? Tudi. No, sej, z teološkega vidika se v bistvu maša ves čas vrši, ne? Ja. Maša se ves čas vrši, zdaj, on je pa opozoril na nekaj zelo zanimivega, ne? Da mi živimo v enem, on je rekel, hiperzakramentaliziranem času. Ne? Zdaj je ena taka beseda, ampak hiper pomeni nad, ne? Ali pa pre, bomo rekli. Ja, ne? Ja. In da je preveč poplavljena s nekimi takimi zakramenti, ampak morda, morda nekvalitetnimi, ampak z naše človeške strani, no, to. Se pravi, zdaj pustimo oblika in te zadeve, ampak morda naša priprava na, na zakramente, ne, kako mi prejemamo zakramente, je tukaj lahko pride pod eno fajn diskusijo, pod eno izpraševanje vesti, bomo rekli vsak pri sebi, in celotno Božje ljudstvo, ne, čeprav je res, ne, jaz tudi tukaj vidim, da boljše ne bo, ne,
pač z tega vidika crkvenega ali pa tako zakramentalnega življenja. Po mojem ne, no. Mislim, po mojem bo šlo na slabše, ne, ampak... Ja, to mene skrbi. Ljudje bojo odpadali od vere, ljudje bojo v svojih glavah zaradi te izkušnje, ki lahko traja en mesec, mogoče dva, tri, dobili pač neko sporočilo, ki se ga že zdaj daje, pa mogoče ne nujno na ta način, ne, da sej ni treba hmaš hoditi. In kdo jih bo potegnil, ven iz cerkve bojo šli v razne heretične kongregacije in tako naprej, ki poudarjajo to, da to zakramentalno življenje, mislim, oziroma vsi te zakramenti, ki so že zdaj v cerkvi, ki so neka orodja, s katerimi se bližamo k Bogu, bo rekel, da se vidite, se ste bili dva, tri mesece brez vsega, se so vam celo vaši škofe rekli, da to ni potrebno, ne. Zakaj bi potem se še gnali naprej? Lej, pridite raj tukih nam, že od začetka mi to govorimo, da ni to tako nujno, da je važno, kje je tvoje srce, da je važno, kako se ti noter v sebi pripraviš in tako naprej, ne. To me skrbi. Dobro, zdaj z tega vidika ne, ker tudi ostale religijske skupnosti, ker ne bomo rekli, da so verske skupnosti, ker vera je ena ali pa nobena, ne, se vemo te stvari. Ja. Če se strenjaš z mano, zdaj ne vem, ne. Ok, ja. Tudi ostali imajo zaprto trgovino, ne, če bomo tako rekli, ne. Tako da, ok. Ja. Ampak a ne bi bila to... Vprost, oče Vončina, če vas prekinem, ampak ne bi bila to priložnost zdaj za nas, da pokažemo, da pri nas je pa Bog le vsemogočen, ne? Da se ga bolj bojimo, kakor virusa. Ja, se zaradi... Jaz sem malo nor, jaz verjetno narobe razmišljam, ampak ne vem, no... Ljudje, ki so skozi celo zgodovino kričali Božja volja in so postali svetniki in tako naprej, se niso zaprli v svoje hiše, ko je prišla neka preizkušnja, pa je bila to lahko pandemija, epidemija, lahko so bili Turki, lahko je bil ne vem kdo. So se soočili s tem, niso se pa oziroma so od Boga črpali moč za boj, ne pa da so Boga dali na stran, pa vse, kaj se bomo pa umaknili, ne? No, vse to bo šla malo skos, no, tudi to zgodovino malo. Ja, upam, malček. Ja, ja, se ja. Bo tudi meni pomagali, ja. Gotovo, ne, ampak zdaj, kar sem hotel tukaj dodati, kar tudi najem prijatelj Simon lepo opozarja večkrat, ne, cirko ne sme imeti te mentalitete ekonomske ali pa trgovske, no, bomo rekli, ne, kako te porabniške, no, mentalitete, ne. Ok, se pa več, ja. Kaj nas je, boljša cerku smo. Ja, ne, ni nujno to. Ok, to se, ja. Ne to se števek, ne, nekih moral, ne, čeprav morda sem kdaj to jaz tudi trdil, ampak ne gre lih tako, ne. Ampak nabiramo pa, je pa naša dolžnost, predvsem bolj vaša celo, duhovnikov, škofov še bolj, in pa tudi nas lajkov, da pa Bogu le priskrbimo čim več duš. Ja, gotovo. Zdaj, jaz bolj kot same, kot glede maše, no, bi se jaz bolj nagibal k temu, da kadar bo mogoče, da bi čim prej se izpostavljal, sicer italijanski škofje so nekaj šli v to smer, ampak zdaj ne bodo mogli še vzpostaviti zadeve, da bi vendarle podeljevali, čeprav v neki okrnjeni obliki, pač govorimo o obliki samega obreda, ne, da bi okay. Vendarle podeljevali zakramenta, krsta in pač pokore, ne, ampak vprašanje, ne, zdaj kdaj bo to, ne. Ker konc koncu tle govorimo o dveh zakramentih, ki sta praktično bolj ključna za zveličanje. Ne? Krst? Ja. In? Brez krsta ni zveličanje in zakrament pokore, seveda, ne? Ki ni nobena sprava in tista, ampak je pokora. Ne?
to moramo podariti, ki je drugi krst, ne, kot pravijo lepo Bizantinci. In crkve, na podlagi pač crkvenih očetov, ne, seveda. Da ne no, predvsem tukaj, okay. Sej, ja. Imamo internet, toliko stvari je že zaokrožil, pa recimo iz Slovenije še nisem videl pobude, kjer bi nek župnik ali pa duhovnik prišel na en dober, na dobro idejo, kako vzpostaviti sistem za sveto spoved. Sploh v postnem času, no. Je pa ja preveč pomemben to, da bi... Ja, ne tako pomembno spet, ne, v smislu, da, ja, lej, spet je to, ne, kako se mi spovedujemo, ne, spet smo tam, ne, in smo spet le v tem hakelcu, da je dovolj, vemo, da v hudih časih je bilo vedno dovolj, se pravi, popolno kesanje, ne, svojih grehov in potem namera, da čim prej, ko bo možno, opravim tudi zakramentalno spoved. Vse smo vsi na istem, ne, konc koncu. Ja. Ja, kaj misliš, no, da, misliš, da tudi mi gremo spovedi, se ne moramo niti mi, ne? Ne, men gre tle, mislim, čist posvetna, ja. Men gre tle po glavi, a pa so res hudi časi, no, ampak pustimo to za kakšno drugo debato, ne. Sem že v svojem zadnjem, lej, mislim, na Jezerskem teče, recimo, konkretno življenje praktično normalno naprej. Dajmo se vprašati, kaj so res hudi časi, a smo postali blazno mehkužni in kar takoj dojemamo nekaj za hude čase. Ne? In v bistvu, tako kot ste rekel, me prav zanima, kako bo iz zgodovinskega vidika, jaz imam zelo, zelo površne informacije in znanja glede tega, ampak ne vem, a je bilo že kdaj ljudem iz from top down, se pravi, iz vrha cerkve odvzete vse te vidne milosti, te otepljivi zakramenti. Ne? Oziroma, ali pa tako bom rekel, ulice so prazne, praviloma. Zakaj ni nobene procesije? Sej gre vsak župnik lahko samo krok. Sej ni prepovedano vrniti. Ali ne verjamemo več? Sej so procesije. Pri nas? Ja. Par župnikov je že šlo. Z avtom. Ja, ne vem, zdaj, jaz upam, da tudi drugač, no. Nekateri pač tudi ne snemajo, ali pa ne snemamo takih stvari, no, bom rekel. Bogu ne? Hvala, ja. Bogu hvala. Jaz sem celo, recimo, sem dobil vprašanje strani enega župnika, Alen, kaj ti misliš o tem predvajanju svetih maš, ne? Live stream in tako naprej. In sem dal precej bolj obsežen odgovor, kukor ga je mogoče pričakoval. Ampak načeloma sem rekel, dejte se usredotočiti na kakšne druge zadeve, kar se tiče svete maše, sam prenos, pa premislite v bistvu, sej je lepo, sej potem je na nek način ta sveta daritu prinešena v naše domove. Ampak kako se jo udeležimo? Ne, to je vprašanje. In vedno se mi zdi, da cerkev ni nikdar hodila tako po robu, da če je bilo pa dopuščeno, da nekje neki pade, da neki zdrsne, da so se vsem tega lotili. Se mi zdi, da je preveč zlorab možnih, da bi kar tako svete maše predvajali vse povprek. Ker ne vemo, kako je človek tam v gatah sedi na kauču, pa ima roko za hlačam, pa tisto gleda, kot da gre za neko nanizanko, ali kako, ne? In to me skrbi. Te zlorabe, gre le za sveto daritu. Meni je vedno nerodno, ko se peljamo v avtu, pa če slučajno prižgem radio, načeloma imamo ugasnen, pa dam na radio, na krščanski radio, pa je prenos svete maše, a ne? In mi je nerodno, ker ne vem, kako reagirati. Kako zdaj, ko so določene rubrike svete maše, če poslušam po radio, jaz bi zdaj praviloma bi rad tudi bil udeležen pri tej daritvi, ampak slučajno vozim, ne? In kako je zdaj, ko se uživo po Facebooku in tako naprej prenašajo te svete maše? Me skrbi, ne?
kako se ljudje obnašajo? Ja, zdaj, onaj dan sem zasledil celo en tak, bomo rekli, ki ne bi človek nekdar posumil, to je Enzo Bianchi, ki je menih, ne menih, ene skupnosti, ne? Ampak ti tega ne poznaš, ne? To je pač v Italiji ena taka skupnost v Piemontu. Uh-huh. In je precej tako, bomo rekli, ne? Modernističen, progresiven in tako naprej, ne? Ampak je pa tukaj, glede teh svetih maš, zelo dobro rekel, ne? Da je tle nevarnost virtualizacije, ne? Vsega skupaj. Ne? In tle se jaz z njim popolnoma strinjam. Ne? Tle jaz vidim bolj neko promoviranje sebe, bolj, vsaj kar sem videl, ne, ne povsod in ne vedno, ne, to moram reči. Recimo, ja, ja. Moj sosed, tako po župniji kot tudi po dekaniji, ne, čeprav so soseda sva v različnih dekanijah, zelo lepo, mislim, mašuje in tako, ne, pač novi obred in tako, ampak brez odvečnih nekih zadev, ne? Normalna maša, ne, pač. Mirno in vse. In taka maša je lahko v redu, ne? Zakaj no, ker, ne? Recimo, meni ja. Bila ena od pobud, ki sem jo dal temu gospodu župniku, temu duhovniku, ki me je vprašal, kaj si mislim o predvajanju teh, sem rekel, ja, mislim, vsej načeloma ni, pa pomisel, mogoče pa ne bi gledal v kamero, a ne? Mogoče bi pa res se osredotočil na to, da daruješ sveto daritu. In zdaj, kdor ima namen biti zares prisoten pri sveti daritvi, bo vseeno spremljal, čeprav mu kažeš hrbet. A razumete, kaj hočem reči? Ja, ja. Sploh, se pravi, ravno pri teh prenosih svetih maš, pa pri snemanju sebe, ko vi, duhovniki, darujete svete maše, se lahko krasno naredi ta filter med tem, komu je sveta maša zares daritu za gospoda, komu je pa sveta maša en družabni dogodek. In tist, ki mu je družabni dogodek, bo težko spremljal sveto mašo, ko jo bo duhovnik, mašnik daroval, kot jo predpostavljajo vsi cerkveni dokumenti in misal in koncilski odloki, se prav obrnjen k Bogu, ne? Ja. In tukaj bi bila mogoče, ne vem, kaj vi mislite, ena taka krasna pobuda. Dejmo, če že se prenašajo te svete maše v živo ali če se posname pa kasneje objavi, dejte se mašniki obrniti k Bogu, darujte sveto mašo, da ste res tam samo vi in gospod, ker drugega očitno ni, ker ne sme biti nihče drug v prostoru, potem pa prepustite gledalcem, da ali se odeležijo z vami te svete daritve, ali pa rečejo, čak, tole pa ni nič, ker zdaj pa on mene nagleda. Zdaj pa kako, kaj ne jaz zdaj tle gledam? Njegov hrbet, ali kaj? In tukaj potem bi se ne mogoče kdo krasno zamislil, rekel, zakaj pa je meni bolj pomemben, da on mene gleda, ne pa da jaz razumem, da se tam odvija sveta daritev, pa se vseeno odeležim, tudi če je virtualno, ne? Ali? Ne. Ja, gotovo, ampak tle bi moralo biti prej neko sprobrnenje, ne? Preden gremo v te stvari. Oni pač žal, lej, še vedno nastopajo, ne, tam. To je tis problem. No, mogoče je to te prav, če, recimo včer sem imel blazno grd pogovor, pa sem vse zbrisil, ko je oče Plut objavil daritu svete maše in tako oddaleč, nekje od klopi, mislim oddaleč, par klopi se je videlo in on gleda v prazno cerko, ne? In sem rekel, oče, zakaj pa gledate v prazno cerko, zakaj se ne obrnete k glavnemu oltarju in tam darujete? In se je vsu plas spodaj, ne? In da sem nesramen, da take stvari objavljam celo med sveto mašo, ne? In tako naprej, ampak
A ni, mislim, zakaj bi gledal nekdo v prazno cerkev? Če ima pa za sabo tabernakel in oltar, kjer blagoslovljene stvari, kjer se vrši daritu. Ne, se jaz se strenjam s tabo, samo povejte njemu za to. Se vidu, da je. Se vidu, kako je bilo enostavno. Ne? Ali pa tisti sobrat tam v Italiji, ne? Mene je spadlo to, ne vem, no, kako bi rekel. Še otroci so manj otroči od tega, no, po mojem. Malo je bilo cringe, jaz ne vem. Ja, po mojem, naš Konstantin si ne postavi stričkov, ko se igra, da ga gledajo, kako se on igra. Ne? In če se spravi neki delat, se spravi v tisto delo, zato ker sta tam on in delo, ne? Ne zato, da ima občinstvo. In... No, se to so rekla že zadnjič, ne, da je to nekaj dobrega, da otrok se igra na tak način, da nekaj dela. Ne, tako da sem lahko samo vesel, da je temu tako. Ne, kadar vidim te slike. So bili dobri na sveti, oče Vončina. Ja. Se jih probam držati. Tako. Tudi določene stvari so zdaj sam še za nagrado. Ne, ker tako samo umevne. Aha, no, lepo vidiš. Ok, pa ja, da se vrneva nazaj. Skratka, tisti, tle vidiš tisti neka vrsta obup, no, bi rekel, teh mojih sobratov, ne. Oni sploh ne vejo, kaj bi, no, praktično zdaj. Ja, mogoče je moj problem, bi mogel tako začeti gledati, a ne, da Bog pa le tako deluje, sploh pri vas, duhovnikih, ki ste sploh soočeni zdaj, bom rekel, res v narekovajih, ne me zares, z neko praznino. Ne? Ja. V bistvu vam je bil poklic zdaj oduzet za nek nedoločen čas. Ne? Zdaj ne morete med ljudi... Ja, poklic nam ni bil odzet. Pravla ni poklica, no? to hočem reči. No, zelo težko. Zdaj, seveda, svete maše lahko darujete in jih morate darujete in Bogu hvala, da jih in prosim, da jih in dejte misliti na nas, ki ne moramo biti tam zraven. Ampak, kako bi rekel, da se naučudim sišel. To je pa tudi vse, kar zdaj sploh zmorete početi. Moliti in darovati svete maše, ne? Ali še kaj več. Ja, se to je glavno tudi drgač, ne? To bi morali delati vedno. Ja. Tako da smo zdaj mi tudi v istem problemu, v istem zosu pravzaprav. Ja. In moramo ratati močnejši. Ne samo verni lajki, ampak tudi duhovniki, moramo ratati močnejši. Ker če bomo švoh in bomo šli v neko stanje obupa, kaj bomo s tem naredili? Ne? Lej, zasebna sveta maša, kot lepo reče naš prijatelj Simon, je spomni se, da si ti tam Božji, ne? Ja. Ostavno, spomni se tako, reče, ne? Pa, a mava kakšne primere res iz zgodovine, da bi pa bliza spodbudo predvsem vam duhovnikov, ne? Jaz sem, bom rekel, do neke točke blazen klerikalc, ker le neke stvari, neke upe tudi v vas duhovnike in v naše pastirje polagam. Čeprav se s 95% ne strinjam in bi si želel, da bi bili drugačni, ampak vem pa, da vam je bila zaupana neka služba in bi si želel, da bi bili bolj pogumni. A mava v zgodovini kakšne primere, ki bi pa lahko bili vam pa vašim sobratom in tako naprej za spodbudo? Ja, seveda, ogromno teh primerov. Zdaj, kako danes mi sploh ravnamo s temi zakramenti? Ne? Zelo površno po eni strani, po drugi strani kot neki magični triki, konc koncu, ne? Za reč, ne, če se malo obrnem, kar je rekel sobrat Dave Nix, ne? S katerimi mi rešimo vse, ne? Zdaj, ali mi kaj naredimo na se, pa nič ne naredimo, ne? To sva že mi dva govorila, ne? O tem dvojnem učinkovanju, ne? Zakramenta. Uh-huh. Tako da,
tako da katolicizem oziroma se takrat itak ne moramo govoriti drugače, kot če rečemo krščanstvo, pomeni itak katolicizem, ne? Ja. Ampak prvo tisočletje je bila bolj važna asketika, torej to asketsko življenje. Torej, to je, kot sva tudi že rekla, ta aspekt duhovnega življenja, ki ni mistika, ne, mistika je nekaterim dana, ne, ni pa vsem, ne, ampak asketika je pa za vse. Askeza pomeni v bistvu podvig, ne, v tem krščanskem razumevanju te grške besede, torej, da se jaz zelo močno potrudim. Tako da, mnogi duhovniki v 4. stoletju, recimo, ne, sploh niso niti enkrat v postu darovali svete maše, ne? Niti enkrat. Pripravljali so se tako močno na to velikonočno sveto mašo, ne? Tako zelo pomembna je bila, da niso ves post darovali nobene svete maše. In to je že eno tako en tak zgled za nas duhovnike, ne, zakaj pa bi mi morali zmeraj, ne? Okay. Dobro, spodbojeni smo, ne, darovati se Tomašo in tako, ne? Ma, okej, okay, enkrat jo daruješ na dan, ne? Ma, kdo je rekel, da moraš ti nujno iti nekam, ne, imaš neko dekanijsko konferenco ali pa tako, ne? In to smo, recimo, razumeli v Tolminski dekanije, ko sem bil. Uh-huh. Da moraš ti nujno biti tam in darovati se Tomašo v tem primeru pač žal somaševanje, ne? Zakaj bi moral, zakaj ne bi recimo ti bil tam pobožno pri sveti maši, ne? In jaz grem večkrat tako tudi k sveti maši, zakaj pa ne? Konc koncu, kadar spovedujem v Ljubljani, če pač toliko prej končam, upam, da ne, no. Da je dost dela. Zadnje čase imate kar dela. Zadnje čase, no, ne vem, če vas vidim pred obtevo. Sem zadovoljen s tem, da imam dost dela in sem zadovoljen tudi drhač, moram reči, ne, tako da več pa ne smem povedati, ne, kot veš, ne. Ja. Ja. Pač, moram reči samo, da sem zadovoljen, no. Se prav ja. Nem zvedel, kako lahko ženo v boljšo voljo spravim. Ne, nikakor. No, se to veš, no, ampak dobro. To hočem reči, ne. Priprava na mašo, priprava, ja, pač na samo mašo, ja. Ker ni bila zmeraj obhajilo, ne, tudi to bomo prišli do tega. Ja. Se pravi, prva cerku, ne, zdaj pustimo tisto mitično prvo cerku, ki jo doskrat slišimo, ne, ampak je bolj pričakovala post in molitev, ne, da bi nosili to breme svetosti, bomo rekli, ne, verniki. Ja. Ali pa tudi, mislim, še prej duhovniki in redovniki in redovnice, ne, gotovo, ne, vse poznamo te stvari, zlasti, če gledamo te puščavske očete in tako naprej, ne. Tako da, to ni bilo neko površno prejemanje zakramentov, ne, ampak oni so se močno postili, pripravljali s postom, molitvijo, premišljevanjem, s to mentalno, miselno molitvijo, molitvijo srca, ne, so ponavljali skozi neke vzklike in tako, ne, s čemer smo tudi mi dan danes vedno povabljeni, ne, konc koncov. Ne, če malček preskočimo, ne, sveti Maksimilijan Marija Kolbe, ne, je prejemal, ba je duhovno obhajilo vsakih 15 minut, ne, tako, je imel kot mentalno molitev, ne, razumeš, ne, tako da, ok, gremo nazaj, ne. Da se, ne. Da se, ne. Tako so se pripravljali, ne, in tudi kako so se močno oni pripravljali na veliko noč, ne. To je bila obhajilo velikonočno, ne.
Doskrat je bilo to edino obhajilo v letu, ne, ki so ga sploh prejeli. Ne. In oni so se močno na to pripravili. Tako da v 95% crkvene zgodovine pravzaprav so to delali katoliki. Ne. In zdaj mi jočemo, ki imamo pa skos v bistvu, ne, dostop do zakramentov, ne, k zdaj pa par tednov, zdaj ni, pač en teden nimamo, ne, okej. Okay. Ampak okay, zdaj že kaj že, ne? Ampak smo malo razvajeni postali, nisem tega vedel. Ja, vedel sem, postali. Ok, poznam iz zgodovine, da samo obhajilo ni bilo tako pogosto. Ja. Ampak ne bi pa rekel, da pa udeležba pri sveti maši ni bila mogoča. Razumem, da ljudje so rekli, v bistvu, evo, don sem pa zares vreden, zdaj sem se pa 3-4 mesece zares pripravljal včeri ali pa zdaj zjutraj sem bil odstop pri sveti spovedi, sem naredil komplet bilanco, spucal v nulo po božji milosti, zdaj grem pa kup hilu, pa bog ve, kdaj bom šel spet naslednjič. Ampak ves čas prej so pa hmaš hodili vse en. Ja, hmaš, ja. Pa niso šli ob hajilo, kot bomo videli. Ja, ne, ja. No, sej to hočem reči. Ne? Ja. Da, s tem se apsolutno strinjamo, oče Vončina, da smo postali mogoče so malo napuhnjeni, kako bi rekel, ker mislimo, predvsem pri, bom rekel, pri novem obredu, se mi zdi, da je tako vtis, da nam ob hajilo pripada. Da smo ga dolžni prejeti. Ne? In bi mogel mogoče mečken to duhovnost okrog obhajila premisliti, prevrednotiti, ampak sam obred svete maše, oče Vončina, to, kar pa zdaj nam je vzeto, to pa ne vem, če je bilo v tem obsegu že kdaj. No? Je bilo. Leho ne dan sem videl sliko, kako je bilo včasih španske kuge, mislim, da v Italiji sem videl to sliko, ja. Cerkev zaprta, duhovnik noter privatno mašuje in verniki klečijo zunaj. Ja, no, ampak noben ga ni zunaj, nihče ne kleči zunaj. Mi sploh ne vemo, kdaj mašuje. Ja. Mi smo doma. Treba se smeniti. Mi ne klečimo zunaj. Se bi nas pregnali, se bi nas čudno gledali. Kakšna je razlika, če klečite zunaj in kašljate eno drugega, ali pa če ste notri? Ja, dobro, sej po svoje ni razlike, ne? Ampak okej. Okay. Pač oni so naredili, kar so lahko, ne? Ampak je podobna situacija, ne moramo reči, da ni podobna. Točno tako, ne? Ampak a veste, kaj bi danes jim rekel? Tudi duhovniki, tudi tradicionalisti, na puh. Vanitas. Ko sem imel debate z Američani o tem, so rekli, to je na puh. Da ti ustrajaš pri tem, da bi bil udeležen pri sveti maši. Jaz sem pripravljen kleča 2 uri pred cerkvijo. In bi bilo bolj zame, kakor pa po televiziji gledata, pa po računalniku sveta maši. Čakaj, in kaj je narobe s tako željo? Ja, napuh je, jaz ne vem, označujejo jo, vaši so bratje sicer uni čez lužo, pa verjeten tudi v Sloveniji kdo, da je to napuh, ker ta moj, bom rekel, ta sveta jeza moja, izhaja iz tega, da so me zaprli v to hišo in ne smem svoje vere v Boga izražati, pa ne smem verjeti v Boga bolj kukor v to, da me bo ta virus ubil. Ja, vem, ampak sej to velja za vseh. Okej, to sem razumel, ampak taka želja ni nič narobe, no, po mojem mnenju. Mislim, ne samo po mojem mnenju, po mojem, no, kar sem bral, študiral, ne vem, zmeraj sem videl, da dobre želje niso nič narobe, no. Se pravi, zdaj bom malo provociral. Hrepenenje, no, tako. Mi imamo lahko naslednjo TLM normalno v Dravljah, ampak vsi laiki smo zunaj pred cerkvijo.
Ja, če bi bilo, če bi bilo, možno. Ampak pa... se vsi malo bojimo, se vsi malo bojimo, se ne vem, če bi šel. Se ja. Ne vem, če bi šel, a ne? Prestrah. Ja, no, vidiš, zdaj smo tam, ne? Ne, jaz priznam, ja, mislim, je tudi mene, jaz... Ja. Ja, če ne bi imel odgovornosti doma, da bi živel sam nekje, ne vem, kjerkoli že, in tako, da ne bi bil odgovoren do žene, do otrok in tako naprej, bi šel. Tukaj mogoče me res en strah mečken hromi, ampak bi pa verjetno pa le zbral. Spok zdaj, ker sem slišal, se zakaj pa ne bi šli klečati pred cerkve, če ne smemo not. Ne? Ja, se lahko greš v cerkvo. Ja, zdaj sem zvedel, imamo odklenjeno. Ampak no, sveti maši, ne smemo. In gremo, zdaj hodimo lepo. Je lepo prazna. Zadnjič sem tudi hišo lepo pokadil, našo celo. Je mira, je antiseptik, ne? In tako naprej. Ja, ja, mislim, kadilo je antiseptik, še malo drhač, ja. Zdaj, ja, da jim daš malo popra v red, ko smo rekli včasih, ne, ta hudobnja. Ja, vsi vdeleženi so se dobro počutili. Se jaz tudi vedno pravim pri svetni maši, dejte več kadila, dejte več kadila, ne, pa dor bo zakašlo, pač bi mogel k sveti spovedi, kaj zdaj. Ja, to je zmeraj tako, ja. No, ok, se prav, ampak ja. Gledajte, oče Vinčina, ja. Španska tale kuga, ne, ogromno jih je pomrlo, res da so bile cerkve zaprte, privat maše, ljudje so vsem šli ven klečati pred cerkve. Kaj pa procesije in tako naprej? Ja, tega je bilo. Ja. Tega je bilo ogromno, ne, takrat. Zdaj nemamo, jaz sem bil zelo vesel, no, ko so mi moji frani rekli, da bi imeli procesijo na svetega Marka, ker to je bila glavna prošna procesija, ne, na svetega Marka, 25. april, ne, je to. Ne prošni dnevi pred vnebohodom, ampak sveti Marko, takrat je bila glavna prošna procesija. In ko so mi to rekli, jaz sem rekel, ni problema, jaz sem takoj za. Samo zdaj pač leto zgleda, da ne bo, ne, to možno, zdaj pač, ne vem. Zakaj ne bo? Ja, zato, ker pravijo, da do maja meseca ne bo leč z javnimi mašami, vsaj do takrat, no. Ja, ampak procesija je pa lahko. Ja, bom imel pa sem, no, bom videl, kako bo. Zdaj bojo spet nekaj omejeval. Ok, a je to... tudi delček krize vere. Recimo, da gospod župnik v X župniji ne gre do oltarja, opravi slob mogoče prostracijo in tako naprej, molitve, vzame ven najsvetejše, tako kot se spodobi in gre en obhod po svojem kraju narest z najsvetejšim. Tudi, če nihče ne bo videl. Ja, ja, to je v redu, vse to ni problema. Ja. To bi bilo zelo dobro narediti. Ja, bi bilo. Ja. Dejmo. Dejmo, ja. To ne velja. Ja. Ne velja to kot spodbuda, ampak lahko reš kukarkoli. Zdaj, če se bojiš iti z najsvetejšim ali kukarkoli, daj si viola štolo, pa pej tu eno pač to spravno procesijo, ne? Greš pa magarska delnico ali pa ne vem, z neko tako stvarjo, zdaj, če je že problem blagoslovljena voda, ne? Čeprav jaz mislim, da ni tak problem, ampak dobro. Tudi po posvetovanju z določenimi strokovnjaki, ampak ok, ne? Ne bo, ne? Pač moramo biti tudi pokorni, ne, vemo, sveti Tomaš je rekel, da če nismo pokorni, naša molitev nič ni vredna, ne, tako da ja. Tudi isto zelo pomembno, ne, ja, vse trudimo, ne, ja, vse priznam, vse tudi jaz nisem bil prav priden, ne, sem povedal, ampak vse lepo rekla, lej, kolegica iz zamejstva lepo rekla, ne, da
v redu, časi so taki, kot so, ampak kaj se tle nekaj napademo in ne pustimo izražanja, ne? Mnenja in tako dalje, ne? Ko vsi imajo to na ustih, to svobodo izražanja in te zadeve, ampak potem ni, ne? Te svobode izražanja, vse vidimo, ne? Okay. Ja. Tako da v to spravno procesijo to ni noben problem. Gre župnik, moli mar Roženvenc, moli litanija vseh svetnikov, moli tiste pač psalme in to, ki so spokorni psalmi, ne? Ki jih imamo tudi na voljo. Ne? In danes bi šlo, danes lahko celo da objavo, vse imate vsi, vse župnije, večinoma imate Facebook strani in duhovniki ste na Facebooku, kukorkoli, in oznanite, jutri, kukorkoli, ob 10:00 zjutraj, štartam s tako in tako procesijo po kraju, prite na okna, ko bo šlo najsvetejše mimo vaše hiše, ko bom šel jaz z najsvetejšim mimo, ne? Bodite tako udeleženi pri tej procesiji, ne? Bodo milosti podeljene, molite zraven za karkoli, ne? Bi se dal tako, ne? In lahko vsi lepo v hiš zaprti ostanemo in bomo vsaj za trenutek ogledali najsvetejše tako in lahko nekaj lepega zmolili zraven in bo to ena taka duhovna spodbuda tudi za naprej se pripravljati v tem postnem času, ne? Ja, gotovo. To je zelo dobra stvar in dajmo narediti kaj tadza, ne? Sem videl, koliko je pomenilo že zdaj ljudem, da nekaj ljudi me je videlo, ne? Zdaj sem imel pogreb tudi včeraj, recimo, ne? Pač v tej obliki, kot imamo zdaj lahko, ne? Malo okrnjeno. Aha. Ampak je bilo dovoljeno do 20 ljudi, ne? Za pogreb in tako. So okay. Bili na razdalji, ampak vse je bilo še kar normalno, no, bom rekel, ni bilo. In so bili zelo zadovoljni, ne, da so videli pač po nekem času. Ne. Sem rekel, upam, da boste vedno tako zadovoljni, ne, da vidite svoja župnika. Ne. Ja, ja, gospod, ne, saj smo bohomolni, ne, rečejo. Sem rekel, no, ja, ok. Le. Tako, ko pravite, ne, tako, ko ste rekel, in mogoče moram jaz to pri sebi tudi ponotraniti malo bolj, ker sem tako kot večina vernikov danes res zakramentalno razvajen, ampak vsaka odtegnitev, in to bi sploh zdaj v postnem času mogli razumeti, pa meni osebno ni padel na pamet, je dobra. Odtegnitev je lahko tudi dobra. In to, da bomo nekaj časa brez možnosti udeležbe pri sveti maši, bo lahko nek filter, neko preupraševanje, koliko mi dejansko sveta daritev pomeni, ali pa koliko mi je bolj pomembno udobje doma. Koliko mi je pomembno biti v stiku z duhovnikom, z župnikom, ali pa koliko mi je vsejen, če nisem v stiku z vami, s posvečenimi osebami in tako naprej, ne? Ja. Zdaj, če to naobrneva, kar sva rekla zdaj, ne? Ok. Sama sveta maša, ne, do nekega obdobja, do 11. stoletja, ni imela povzdigovanja, ne? Si to vedel, ne? Ne, nisem vedel. Nisi. Takrat je živel, prej sem ti poslal Berengari iz Tura, ne, v Franciji, ne, to je bil en tak filozof, mislec, pač filozof v samem pomenu besede, ne? Aha. Ki ni veroval v spremenjenje, ne? Okay. Najsvetejšega. In takrat so odgovorili pač na to herezijo in tako, ne? Se pravi krivovirstvo. In se je začelo delati povzdigovanje. Se pravi, da so duhovniki začeli najsvetejše dvigovati, da so ljudje lahko videli, ne? Uh-huh. Ker prej vemo, ne, tudi če gledamo te romanske cerkve in tako imajo zelo velika stopnišča in tako, ne, gor v sam prezbiterju, samo presveto, ne? Ja. Tako da ljudje prej niso nič videli, ne? Pol šele se je začelo tudi to poudarjati, da se lahko vidi, ne, to najsvetejše. In v bistvu srednjeveški katoliki so imenovali to
povzdigovanje, pogled, ki rešuje. Ne? Lahko bi rekli odrešenski pogled. Ne? Se pravi, oni so se močno, močno pripravljali za svetomašo, ampak niso šli ob Hailu, so šli pogledati najsvetejše. Ja, že to jim je ogromno pomenil, ne, videti. In mislim, evo, točno tako, a ne bi bilo to krasno, potem ta procesija, marsikomu bi že to ogromno pomenil, videti gospoda v monštranci, ne. Ja, ja, se to, to se je pol razvil, ne, še naprej, potem vemo, v času sveta Tomaža Akvinskega so pol vzpostavili tudi ta zapoveden praznik svetega rešnega telesa in krvi in tako zmeraj bolj so začeli to, ne, izpostavljati, ne, najsvetejše v katoliški cerkvi, ne, tako da ja, pomembna stvar, ampak seveda, če je duhovnik tam in ima skrite te podobe, ne, in potem šele dvigne, potem je to skrivnost, ne, če pa ti ves čas, če pa ti ves čas to gledaš, a je še skrivnost. Ja. Vidiš tle modrost svete cerkve, ne? In tudi zadnji vesolni cerkveni zbor, ne? Tega ni, kot sva rekla, rekel, ne? Da se mi obrnemo, ne? To je v bistvu zloraba tudi tega cerkvenega zbora, ne? Že same mize gre tehnično za dovoljenje, za to, da se oltarje lahko še malo bolj stran od stene omakne. Nikdar ni bilo govora še o eni oltarni mizi, ne? Oltarna miza, mensa, ne, to v bistvu je tista plošča, ne? Vrhne. Ja, ja. V resnici, ne? Tisto, kar je tam, tisto v bistvu po zgledu kalvinistov, ne, kot vemo. Ja, ni, in, nima in Klaus Gamber, ne, ta liturgik, ki, ali liturgist avstrijski, ki ni bil nek tradicionalist, ne bo tle pomote, ne. Zdaj so izdali, naši bratje Hrvatje so izdali zbirko njegovih spisov, ne, zanimivo. On je zmeraj imenoval, da je to miza za kosilo, ne. Ja. Tako da, ja. Mislim, jaz tudi pravim miza in pravim oltar. Oltar je in tukaj imate potem to mizo, ki je ne vem čemu namenjena. Sicer današnji pogovor ni v tem, ampak včeraj, ko sem bil napaden ob tej opaski pri predvajanju svete maše, zakaj gospod mašnik gleda v prazno cerkev, zakaj ne gleda v Boga, je bilo, ja sej, tako je, to je ta obred, ne, so mislili, ne vem, tisti, ki komentira, ena gospa je bila, je mislila, da sem jaz en bebo, ki pojma nima in potem sem ji napisal stojenek in sem ji med drugim rekel, lejte, mogoče vi res potrebujete to, da vas gleda gospod mašnik, da imate vi občutek, da je ta daritu za vas tukaj. Daritu za vas je Kristus že daroval. To pa zdaj mi ponavzučujemo zanj, to daritu. No, ma sej, zakaj se pa ne zgledujo po svetem očetu, ki ima pred sabo podobo križenega, kadar mašuje? Že to bi bil minimum. Schneider krasno piše v Kristusu. Že to bi bil minimum. Ko je razpelo, če že mašujete na mizi, zakaj razpelo obrnete v ljudi? In potem gledate Kristusov hrbet, če je tisto tam. Ne obrnite razpelo k sebi in dajte velike sveče. Zakaj morate gledati v ljudi? Se ga dajo tja, kot je rekel sveti oče Benedikt, kadar je bil še kardinal, je rekel, da ga dajo kot ikebano, ne tja. Mal za okras, nas tako navogal nekaj. Ja. Ne, prav opazil sem zadnjič, ja. Ja. Duh liturgije, ne, je to. Je napisal not te knjigi, ne, tako da. Ja. Itak, ja, to je enkrat en sobrat, se to sem ti verjetno pravo je rekel, ne, ki sem mu predlagal, da naj prebere, kaj pravi ta naš monsignor Schneider, no. Ja, naš. Ki, ja, naš, ja.
mislim, naš. Katoliški, a ne katoliški. Ga imamo radi. Ja, ga imamo radi, sve da, sve smo ga osebno srećali. Kod će druga, no, tut, ampak ga imamo radi, ne, zakaj pa ne. Konc koncu nekateri dobite tudi kakšno pošto od njega in tako, ne, ste vsi veseli, pol. A nitko. Čakaj, imam pri roki. No, tako. Kaj piše? Tako, monsignor Antanasio Schneider. Tako da ja. Samo da se pohvalim. Že, da se pohvalim. Ja. Kaj da piše? Ja. In začne se pa z... Take pošte dobivamo. Nosi, okay. To je lepo. Skratka, kje so... Smo veseli takih spodbud. Ja, kje so... A ja, a, pač, no, sem rekel temu sobratu, no, se to verjetno sem ti pravil, ne? In pol je rekel, ja, jaz ne berem konservativnih avtorjev. Ne? Ja. Sem rekel, ja, ker naučeš in tako, ne? Pol sem razmišljal kasneje, da v bistvu on bere samo konservativne avtorje, ne? Ja, ampak samo od 60-ga dalje. Ja, pač oni bi radi konzervirali, ne, v konzervah in tako dalje, ne, pač tiste stvari, ne. Ja, sej, bere... to je taka ena družbena, ta zasuk paradigemski, ne, se pravi, ker je v bistvu postalo progresivno, je v resnici neko, je tradicionalizem, ne. Ja. Na tem, kar je konzervativno, je v bistvu strašno nazadnjaško, ne. Ja. Kaj sem hotel še reči? Se pravi, našla sva ene par zelo dobrih spodbud. Všeč mi je tudi oče Vončina, da ste mi dal, pa upam, da tudi mrz kakšnemu poslušalcu, ki je imel podobne, gledalcu podobne dileme kot jaz, kar se tiče te hiperzakramentalnosti. Da ne obupujemo, ker nam je bilo to oduzeto, da ne zahtevamo, kar kol že, ampak da probamo premisliti ne samo z ozirom na neke zgodovinske stvari, ki so se že dogajale, ampak neko našo realnost. Ne? Se pravi, nič nam ne pripada, nič ni samoumevno, zelo dobra duhovnost je lahko tudi zelo zasebna, če bi tako rekel, ne? Mora biti, ne. V smislu, kot sem poudaril včeraj v predgi, ne, ja. Da je zdaj odlična priložnost za to, da res vzpostavimo to domačo cerkev, ne, kot je tudi zadnji cerkveni zbor poudaril, ne. Ja. In da ste vi očetje, tisti, ki ste, ne, da ste res duhovniki, ne, te cerkve domače, ne. In da tle vodite in da tle spodbujate. Ker konc koncu mi smo bili krščeni in to je podarjeno tudi v novem krstnem obredu. Ne? Morda tudi po eni strani bolj podarjeno, ne? Ker tam par tradicionalne so neki drugačni podarki, ampak so zelo lepi podarki. Ne? Ampak to, Kristus, duhovnik, prerok in kralj. Ne? Ti si maziljen van, ne? In imamo vsi to duhovništvo in ti kot duhovnik vodiš sebe najprej, ne? Mislim, kraljuješ potem, ne, tudi sebi, ne, ko sebe obvladuješ in tako, ne? Posvečuješ sebe kot duhovnik, ne? Najprej in seveda učiš sebe oziroma se upodabljaš po resnici, ker prerok je tisti, ki se pravzaprav upodablja po resnici. Vemo, resnica je pravzaprav Jezus Kristus sam. Ne? Ja. Tako da, potem, ko ti je nekdo zaupan, to delaš tudi zan, ne? Ga vodiš, mu kraljuješ, ne? Ga vodiš po pravi poti, ne? In ga učiš, ne? In seveda
skrbiš za njegovo posvečenje. Mož skrbi za ženo, žena za moža tudi, ne, se to je tudi obratno, ne, ker vemo, da nekako tam je rečeno v začetku svetega pisma, da se zrcalita oziroma hebrejska beseda je celo, da je nasprotnica, ne. Tako da, da se ne sme strinjati zmeri, ne. Tako da... Očitno žene obvladajo staro zavezo. Ja, normalno, to je to. Boh je tako postavil, zdaj, no, kdo se te zdaj? Vidiš na poh? Zdaj no. Mi je vse jasno. No, vidiš. Skratka, to, ne, postaviti res to domačo cerkev na ene zdrave in dobre temelje in da bomo res to uresničevali, kar so zadnjič govorila, ne, da se pripravimo na prejem zakramentu. Zdaj, ja. mi lahko se zdaj čudovito pripravimo in potem, kadar bomo spet šli k sveti spovedi, bo to neka, ne vem kak dogodek, ne, ali pa obhajilo in tako, ne. Tako da to je čudovita stvar. Konc koncu, ne, ta ameriški sobrat enkrat je prašil enega pomožnega škofa, ne, daleč od kakega tradicionalista ali karkoli, ne, ampak je prašil, da koliko ljudi v njegovi škofiji prejema obhajilo v stanju smrtnega greha. In ta škof je rekel, da 80%, ne, 80%. Tako da z tega vidika je morda celo dobro, ne, da zdaj naredimo eno pauzo. Ne. Ja, za en globok premislek, konc koncu nekdo je enkrat rekel, ne, če imaš ti duhovnika, ki živi v takem stanju, ne, ki se sebe ne posvečuje in tako naprej, ne, kar je zelo pomembno. Ne. Ja. Eni smo rabili veliko časa in še bomo rabili, ne, da bomo rasli na tej poti, ampak Bogu hvala, neki koraki so bili narejeni za v tej smeri. Po drugi strani, da če imaš ti tako imenovano publiko, ne, zdaj, če se vrnemo k tem sobrat začetka, ne, ki sva jih omenila, ki je, kako bi rekli, kontracepcijska publika, ne, kontraceptirajoča, ali kako bomo rekli, no. Ja. Ne vem, kaj dela. Ja, pač uporablja kontracepcijo, no, to hoče reči. A publiko v cerkvi, nasploh? V cerkvi, ja. Če imaš ti toliko, to je greh. Imaš že konkubinat, sploh ne rabiš kontracepcije, če imaš tam... V redu, ma tisti, ki si mislijo, da so v redu, ne, da so ok, ne, zato, ker so crkveno poročeni in tako, in ki so pač fizično navzoči tam pri sveti maši, ne. Ja. Pa uporabljajo recimo kontracepcijo, ja, pa je to greh proti naravi, ne, recimo. Ja, seveda. Ja, in? Ja, jaz ne vem. In potem bojo šli ob hajilo in kaj bomo s tem dosegli? Zumeš, ne, tako da morda je tle priložnost, da kaj premislimo, no. Morda da tudi, obrnemo. Če tako malo z našimi človeškimi očmi rečem, ne, tudi da si Gospod malo opomore od vseh teh zlorab, ne, ki se vršijo. To gotovo in tle je zelo pomembno, da poudarimo zadoščevanje, ne? Ja. Zadoščevanje, ki je zdaj izginilo, ne, tudi iz obredov in tako dalje, ne? Nekaj je še ostalo not, ampak dosti je bilo danega ven, umetno danega ven, ne? Ampak vemo, kdaj, zlasti če govorim za moške, ne, kdaj je človek efeminiziran, ne? Takrat, kadar išče predvsem svoje ugodje, ne? Tako da... No, vse pri moškemu se hitro vidi, ne, ko enkrat pade v neko udobje, že tudi vizualno začne zgubljati tiste moške karakteristike, ne? Ja. Tako da tle imamo v bistvu ogromno ene rezerve, ne, če sva poštena. Ja. In res je, ja. Ogromno za premišljevati, za se spreobrniti.
da bi delali neka zadoščevalne molitve, tudi sami. Tudi te procese in te stvari, vse to lahko sami delamo. Dajmo delati te spokorne zadeve. Vse dajemo, nekaj materijala smo dali, nekaj še bomo, gotovo. Zakaj lahko, pa ne? Se pravi, gledalci lahko recimo jih usmerva na Ad Dominum, bojo tam dobili večino ja, stvari na vaši... Da, tam dobijo, ja. Pri meni dobijo, so bratje predno delijo, moram reči, ne, tako da sploh ni, ni neke težave. Vidim tle, da, da zelo radi vzamejo te stvari, ki jih damo na voljo, no. Super. Če ne druga, da vse pogledajo, ne, ljudje. Ja, se pravi, zdaj tako za konc. Ja. Jaz bi se osebno res, oče Vončina, še enkrat zahvalil za tale pogovor, ker je res, meni osebno je zelo dober del z vsemi napotki. Upam, da so tudi gledalci pa poslušalci, se pravi, dejmo izkoristiti to priložnost, ki nam jo je, vsaj mi tako lahko gledamo, sam Bog dal, da premislimo o tem, kakšen je naš odnos do zakramentov, kako resno jih je, a smo se jim pripravljeni, a jih toliko, a imamo tako vero, da smo se jim pripravljeni celo odpovedati, da potem, ko bomo nekoč spet lahko pristopili, da bo toliko večjo vrednost to imeli. Potem poudarek na, se pravi, na, na hišni cerkvi, tukaj smo predvsem možje, očetje, ne, tudi možje, tudi če ni otrok v družini, lahko mož krasno z ženo ustvarja eno hišno cerkev. Še kaj tazga, kaj sem še pozabil? Spodbuda za duhovnike, pejte ven, imejte procesije, še kaj tazga, oče Vončina. Ja, lej, so bratom bi jaz rekel to, ne. Nekdo me je prašal od mojih faranov, da kako je. Sem rekel, lejte, sem rekel, več delam ko prej. Ja. Ampak prav s temi rečmi se zdaj ukvarjam in sem vesel konc koncu. Več molitve in teh stvari gotovo, ne. To je temeljna zadeva, ampak tudi to, da bi nekaj dal človek ljudem, ne, da bi jim bil ja. Tako kot lahko blizu, ne. In sem vesel, sem vesel tudi, da me je že par faranov poklicalo, ne. Konc koncu mislim, da moja številka je dostopna, ne. Kdorkoli lahko kliče. Mislim, da tudi tam na Facebooku in tako na župnijski strani. Kdorkoli ima karkoli lahko tudi pokliče, zakaj pa ne. Se za duhovni pogovor. Ne? Ja, ja, v tem času je zelo pomembno tudi tako. Če ne, pa ne pokličejo svojega duhovnika, ne? Če so v nekem dobrem odnosu in tako, zakaj pa ne. To je zelo dobro, da imamo neko tako vodstvo, ampak so bratom bi pa rekel to duhovnikom. Pustimo razne videoigre in ne vem karkoli že, ne v te stvari tle laziti, ne. Čim prej, če imamo kakšne druge težave in tako, ne bomo zdaj tle govorili na veliko, ampak vemo, o čem je govora tudi temu, narediti res, narediti si en red, en režim, spostaviti eno molitev. Imamo zla čas zdaj, bolj kot za ukvarjanje z nekimi administrativnimi zadevami, da bi kaj končno prebrali, da bi, da bi brali kakšno duhovno branje. Res, imamo tle to, bi rekel svojim sobratom, ne? Tako da to delimo. In zdaj se ne smemo toliko spraševati, oziroma sploh se ne bi smeli spraševati, zakaj, ne? Je Bog aha, to dopustil. Okay. Ampak s kakšnim namenom. Ne? Čemu? Čemu, tako. Ok, ja. Razumem. Tako, jaz bi rekel, da je to temeljno, ker to nam tudi egzorcisti vedno govorijo, ali pa so govorili, ne sprašuj se zakaj, ne? Pride zlo in tako dalje, ampak čemu. Ne? Se pravi,
kaj boš s tem napravil. Ne? To sem tudi naslovil, no, ta svoj zapis, ki sem ga dal na voljo. No, tudi sem naslovil prav tako. Ne? Kaj bomo s tem križem? Ne? Ja, ja. Ja. Zelo, zelo dober zaključek. Oče Vončina, najlepša hvala. Mislim, da sva imela krasen pogovor. En blagoslov bi prosil še za konec, potem pa zaključiva s posnetkom. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen.